Dragi moji otroci, tako vam povem, enkrat je eden poraženec, drugič je drugi poraženec. In to ni prav nič važno, važno je, da se imate med seboj radi. Važno je, da vsakega svojega prijatelja, vsakega sošolca, vsakega otroka, ki ga srečate, pozdravite, mu rečete živjo, se ga dotaknete, ne glede na to, če govori drug jezik, če je drugačne polti, če je mogoče malo drugačen od vas. Zelo važno je, da pomagate svojim sošolcem pri domačih nalogah, v zagatah. In lepo vas prosim, ne obsojajte tistih, ki mogoče nimajo tako imenitnih superk na nogah ali pa take imenitne bunde, ne vem kakšne znamke. Vsi so enako vredni. In ko boste enkrat med seboj res pravi prijatelji, potem se nam ni treba bati, tudi nam starejšim ne, za našo prihodnost. Vam pa sploh ne. Samo to bi vas pač jaz prosila. Navadna Milena Zupančič, igralka pa ambasadorka UNICEF-a.